Pohod invalidov ali inkluzijski pohod, kakor so ga poimenovali pri Planinski zvezi Slovenije, je združil otroke iz vrtca, osebe z različnimi posebnimi potrebami, pohodnike in prostovoljce. Na tem pohodu so se povezala različna društva, mednarodna podjetja in javne institucije. Vseh udeležencev je bilo preko 240 in tako so dokazali, da je s skupnimi močmi moč premagati nemogoče. Delovna skupina je že aktivna 3 leta. Naša ideja je gore ponuditi vsem, tudi invalidom, osebam s posebnimi potrebami. Naš namen je inkluzija. Inkluzija je tisti, ko lahko vsi skupaj, vsi, ki imamo radi gore, naravo, uživamo v tem in da se ne ločujemo med seboj. Na prepotenih obrazih vseh pohodnikov je bilo razbrati veselje in zadovoljstvo. Tudi za slednje so poskrbeli prostovoljci. Odbor akcije Planinstvo za invalide UPP je zelo odprt za prostovoljce, ki invalidom pomagajo priti na vrh in skupaj uživajo v razgledu, ki ga nudijo hribi in gore. Zelo pa pozdravljam tudi vas, ki ste se uspeli uspeti tukaj gori. Smo zelo, zelo počaščeni, da ste se odločili za našo planino. Ne? In vas vabim, kadarkoli se boste odločili, boste dobro došli. No, jaz vam želim še dosti lepih izletov, pa da se še večkrat vidimo. Planinska zveza Slovenije z odborom akcije Planinstvo za invalide OPP organizira tudi letošnjo akcijo Gluhi strežajo po planinskih kočah. Gluhi bodo stregli v 10 planinskih kočah. Vodja akcije je Maja Kuzma, v delovni skupini pa so Miloš Ganič, Blaž Urh in Daša Peperko. Akcija bo potekala 22. in 23. septembra. In v lanskem letu smo organizirali v okviru odbora Planinstvo za invalide in osebe s posebnimi potrebami pilotno usposabljanje za strokovni kader in smo ob pavzi je padla pač ideja, da bi imeli eno akcijo v letošnjem letu, da bi se gluhi pokazali, da zmorejo kot in da bi stregli v planinskih kočah.
ker že dolgo delam, 37 let z invalidi in osebami s posebnimi potrebami, drugače pa že živim z njimi od, tako rekoč, od rojstva in se mi je, in kakor poznam, so gluhi ena od kategorij, ki so zelo zaprti in smo in sem z velikim veseljem to akcijo sprejel, da bi odprli, da bi imeli samo inkluzijo med samimi kategorijami in predvsem med invalidi in neinvalidi.